Koliko knjig si izdal v karieri? Ja, ne, raj ne bom govoril, koliko preveč. Ne? Preveč? Dobro, kvalitet. Delal sem, ker sem rabil denar. Ne? Rabil sem denar. Delal sem za ene 30 različnih založb. Ne? Oh. Če povem točno številko, noče, da se smejo. Sam je 80 blizu. Ne? No, je pa res tudi, da je 42 knjižnih prevodov. Ne? To se moram zahvaliti prijatelju Ervinu Kesslerju iz Dunaja, prijateljem iz Srbije, tako da prevodov imam veliko teh, da smo delali izven, ne, tudi izven institucij, ne. On ne, ne, samo tako, da sem zelo hvaležen, ne bom bil, tako da imamo 7 nemških prevodov, domovina, vse, domovina je bila tudi, je bila italijanščini, srbščini, 5 ponatisov in tako. Tako da se vse malo pohvalim, nekaj je tega, ne? Nekaj je. Tako da lahko rečem, da nisem sam slovenski pisatelj. Si slovenski pisatelj, ja. Odlično prevaja. To, ja, brez prevodov, te pa kakšni dve pesence napišajo, pa kaj se že trkajo. In. No, glavno, vsak se trudi po svoje. Ne? So pa, mislim, kar je, se moraš gibati v določenih krogih, ne? Če hočeš kakšne večje nagrade, plesati po vrtu društva pisateljev, lizati riti vratnikom, ne, ki se menjujejo, od njih ni nič, ne. A misliš, da te nagrade ostajajo vse samo v zaprtih krogih? No, nekaj sem dobil, sem na anonimnem tečaju sem jih dobil ogromen, ne. Za kratke zgodbe, Mladika, Trst, na radijskem, ki prije po 300-400 zgod, ne, sem dobival, ne. Tako moram omeniti, da odlično sodelujem z radijem, z Matejem Juhom, ne. Tako da jemlje tudi prevode, tako, po 5-6 oddaje na leto, ne. Tako, če bi imel take urednike, to je odličen. Ostali pa, ne, se trudimo. Zdaj, po dolgih letih je javna agencija za knjigo dala nekaj drobiža za to, ne. Po dolgih letih. Prej sem dobil, ne, sem delal z Uršičem. Pa za Mladinsko sem pa tudi naporen, ne. Sem naporen pri pogovorih, znam biti. Dobro. Znam biti tisto, ne, da pač povem, kar mislim. Včasih si tudi v stiski, ne. Včasih kaj potrebuješ, ne. Nimaš nobenega, ne. Ni to služba, da bi služil, ne. Tako da se upravičujem vsem, ki sem jih nehote in hote užalil.